Dobrodošli v drugi epizodi podcasta Balkan Express, ki je namenjen promociji medkulturnega dialoga v prostoru nekdanje Jugoslavije. Producent podcasta je Zavod Burja s podporo Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti. V prvi epizodi podcasta smo predstavili in pozdravili doktorja Andreja Špraha, filmskega strokovnjaka, ki se je obsežno ukvarjal z jugoslovanskim filmom. V prvem delu nam je pojasnil idejo jugosfere in govoril o filmu. Vabljeni k poslušanju nadaljevanja pogovora, ki bo tekel o dediščini jugoslovanske glasbe. Se ti zdi, da je bil Novi val eden od zadnjih, mogoče je to moj jugonostalgično vprašanje, če se ti zdi, da je bil Novi val v bistvu eden od zadnjih velikih dogodkov v glasbi na področju pač jugosfere oziroma nekdanje Jugoslavije? Ja, na področju nekdanje sigurno, ne? ker pač jaz sem potem, recimo nisem ravno repa toliko poslušal, pač te naslednje oblike, ki je recimo prišla, ki je pa zelo, se mi zdi, da ima, ne vem, Zagreb, Hrvaška je imela izjemno močno repersko sceno, ne, v Zagrebu, Splitu in tako naprej. Slovenija niti ne, oziroma saj nisem od tazga občutka za Srbijo, ne vem, ne, ampak to so že potem nacionalne, če lahko temu tako zdaj, s tem izrazom, ne ljubim oziroma ne prikladnim rečemo, skratka državne, kakorkoli, ne, zadeva, ki pa tudi v tem naboju ni šla več čez, ne, recimo v nek ta jugoprostor, ne, ampak seveda, to je pa ravno obdobje 90-ih let, kjer se pa travma perpetuira na drugačen način, ne. To je pa pač travma, ki je Slovenija na srečo, ne, ki je Slovenija samo oplazila, ne, pač to slavno 10-dnevno vojno, ne, med tem, ki vemo, kaj se dogaja, pa na Hrvaškem, v Bosni, Hercegovini, Srbiji, delno Črni gori, ne, in se mi zdi, da ta nova glasba, pač predvsem rap in pa tudi potem seveda tudi nove oblike roka in tako naprej na nek način korenijo oziroma temelijo na tej izkušnji, ki pa je že samo v sebi post izkušnja, ne, oziroma je izkušnja razpada, ne, tako da v tem smislu inkluzivnost šele prihaja oziroma, če se bo zgodila, se bo v nekih novih žanrih, ne, se mi zdi, da to so specifični žanri pa neke travme, ki jo je in ki jo vsak narod oziroma vsaka kultura na nek način po svoje preživlja, ne, tako da neko inkluzivno, recimo jugosferno, glasbeno obliko, če ne tako rečemo, malo s hecnim izrazom, se verjetno še čaka oziroma vprašanje, če se bo sploh zgodila na tak način zagotovo, ne, kot se je Novi val dogajal, kot ta presečna jugosferna glasba. Čeprav zdaj sem se spomnila, recimo, da bi lahko bil Magnifico en tak primer neke jugosferne glasbe. Zdaj bi se, da meša neke balkanske ritme, malo ironičen, nek pa v bistvu podoben tak, ne, smisel za humor, podobnega duhama, podobno energijo, recimo, kot, ne vem, se predstavljam, da je no, imel... Pa, ja, no, predvsem je. Pa, da je izjemno sprejet, ne, tako v Srbiji, kot, izjemno, ne, da v bistvu, ne, se, ne vem, če poznaš to zgodbo, ne, ampak tako mat iz Montevidea, Pukni zoro, ne, to so pač vsi Srbi mislili, da je to njihov narodni komad, ne, niso mogli verjeti, da je to avtorski komad Magnifica, ne, kar je, mislim, a veš, totalna pišurja, ne, ampak ja, mislim, on je izjemen, kar se meni tiče, glasben fenomen, ne, tudi in po glasbi in po tem svojem humorju, ki se imela, predvsem pa po razponu, ne, po diapazonu, ki ga premore, ne, to je neverjeten, ne, ampak ja, on je lahko fenomen, ali pa až glasnik, ne, ne more pa pač biti, ne, nimamo, ne vem, vsaki bivši republiki vsaj po enega Magnifica, da bi mogoče, ne. Ni gibanje. Magnifico, ja, ni gibanje. Ampak vsekakor pa fenomen pa definitivno je. Dobro si tole, ja, ga najdla. Kako si v bistvu doživljal razpadanje, no, tega sveta po eni strani Jugoslavije, po drugi strani pa glasbene scene, s katero se verjetno kar poistovetil? Ja, pa, mislim, ja, mislim, Jugoslavija, to je itak travma, mislim, razpad Jugoslavije, travma, ki je povezana, mislim, da vsi tisti, ki smo
kot rečeno, bili orientirani bolj na vzhod ali pa na Balkan kot kam drugam, tako intelektualno, kulturno, emocionalno na nek način. Da smo to travmo seveda doživljali, vsaj podoživljali, seveda ne moreš ti doživeti Vukovarja, ne? Tako kot ali pa česarkoli drugega, ne? Ampak vsekakor je to nekaj, kar je mogoče takrat s tem svojim šokom mogoče pomagali preboleti, ne, te mejhne izgube, ki so se dogajale, skratka, tega kulturnega prostora in tako naprej, ker je bilo jasno, ne, kako velike stvari so se zares zgubile, ne, in da v bistvu na nek način to, kar ostaja v kulturi, v umetnosti, na ploščah, ne, v filmih in tako naprej, pa če ne moreš jeti na koncert, ampak vse en še zmeri to imaš. Ne, mislim. Tako da ta razpad se mi ni zdel tako tragičen. Ne. Obenem so se pa seveda zelo hitro spet začele generirati nove energije, obnove in smo začeli že, ne, študirati ali pa artikulirati ta postprostor, iskati spet neka nova kulturna vrenja in tako naprej. Recimo v nekem teoretskem ali pa refleksivnem polju. Ne. Drugače, ja, na intimni ravni pa seveda je to neka izguba, mislim, ki pa vsaj pri meni nekako šla seveda sočasno tudi z odraščanjem, ne, tako da je, oziroma dozorevanjem ali kakorkoli se temu reče, tako da je bil mogoče nek naraven proces tega, da enostavno tudi, ne, tudi danes ne grem več, ali pa, no, pustimo zdaj COVID situacijo, ampak ne grem več, ne vem, ne, trikrat na teden ven ali pa štirikrat na mesec na koncert, ampak mogoče na dva koncerta na 4 mesece, ne, kar je, mislim, ta razmerja so se tudi spremenila, ne, tako da mogoče v tem smislu ni bilo toliko usodno. Je pa zagotovo neka izguba v smislu možnosti identifikacije, ne, kar je pa seveda drugo polje, ki pa povezano pač seveda spet z nekimi trenutnimi momenti, ne. Ampak, ko pride Mulc domov, pa da Azro gor, ne, da bi mu jaz zdaj koli rekel, ne, da mislim, mu jo priporočil sam, mislim, da je prišel do nje na nek način sam od sebe ali pa preko neke druge linije, drugih prijateljev, druge scene, sem pa malo nostalgičen, moram reči, ja, oziroma postanem malo nostalgičen. Lahko se kar premaknemo, Kadri, to bi bil pravzaprav tretji del najinega pogovora. Ne vem, nam lahko poveš kaj več o svojem odnosu. Se mi zdi, da je bil kar oseben do tega izvorno zagrebškega benda, ki je bil v bistvu osrednji fenomen jugoslovanske glasbe v 80-ih let. Pa tudi kaj odnosu tvoje generacije do Branimirja Štuliča, ki je bil glavna ustvarjalna sila tega gibanja, če tako rečemo, novemu valu. Ja, mislim, Azra je bil, ne, prvi bend, na katerega sem naletel takrat, ko sva se pogovarjala, ne, ko sem ostal sam. In seveda to potem ni bilo nič nenavadnega, da sem takoj, oziroma da sva z Andrejem, na kaj se je prvi koncert, na katerega sva šla, je bil znameniti Kulušič v Zagrebu, klub, kjer je Azra največ nastopala, kjer je imela tudi potem, sicer to je bilo 2 let pozneje, tiste samodne, famozne 7-dnevne nastope, ki so snemali pač film, oziroma trojni album, se oproščam, uživo in tako naprej, ne. In že sama ta prva plošča, ne, ki sem jo slišal, ne, je presenetila s tisto neko neverjetno energijo na eni strani, se, pač, ne, to je pač zame še zmeri, ne, ta fundamentalni oziroma osnovna rock matrica, ne, pač trije možje in decit, ne, ali pa trije v bendu, skratka bas, bobni, kitara in vokal, ne, in seveda to je bila Azra, ne, hkrati pa neka izjemna energija, ki je vela iz te glasbe na eni strani, na drugi strani pa iz besedil, ne, ker to pač je bilo res neverjetno, kaj je že na prvem albumu prišlo ven. In seveda, ko smo prišli tja v Kulušiča, ne, izdana je bila prva plata, ki je imela, ne vem, v njih 8-10 komadov gor, ne, ampak takrat je imel Štulič že, ne vem, so igrali 2 ure, imel že 20-25 komadov, ki so potem izhajali, in
Že takrat je bila ta energija, ne, prideš na koncert, band igra 2 ure, brez da bi se ustavil, in seveda potem ne pride na bis, ne, ker so se popolnoma izčrpali, ker ne morajo več, ker tudi ni pošteno, da hočemo še več. Seveda smo hoteli še več, ampak jih ni bilo gor. Ne. To je bila pač Johnnyjeva fora oziroma fora Azre. Vsaj v prvem, bi rekel, valu oziroma po prvem, pa mogoče še drugem albumu. Ne. Potem je bilo pa seveda tega materiala že tok, da je na eni strani se sam glasbeni diapazon razširil, so pač imeli tudi spremljevalne 2 kitare in tako naprej, ne, kakšni aranžmaji, mečken bolj v soul, v blues, v podobno, kakšen saksofon se je pojavil, kakšen back vokal in tako naprej. Ne. Ampak prvi ne, ta je bil pa res ta surovi rock and roll, seveda v tej novovalovski maneri, ta izjemno, bi rekel, značilen Johnnyjev vokal, ne, ki je tak nek, že sam po sebi tudi nekak nostalgično, ne vem, baladno, ali kako bi rekel, nek tak zamolklo, žalosten, ne vem, težko ga je opisati, in pa ta energija, ne, ki je vela iz tega. In seveda potem, ko enkrat to doživiš, hočeš zmer več. Ne? In potem smo seveda hodili za to Azro, kjer je pač bila. Ne? In ni bilo problema se zapela do Beograda, oziroma štopati se. Takrat se nismo vozili, takrat smo glavno štopali do Beograda, do Črne Gore, do Dubrovnika, kjerkoli so pač se stvari dogajale. Ne? In pa seveda so tudi ti bendi vsi začeli veselo prihajati in intenzivno v Ljubljano. Ne? Tako da jih je bilo tudi tukaj moč slišati. Kar velikrat. Johnny, kako si zadovoljen s koncertom? Klasično vprašanje. Klasično pitanje, klasični odgovor. Dobro, da. Je. Dobro, mislim, je kaj posebnega za te v Ljubljani, mislim, v ljubljanskom koncertu? Drago mi je svirati. Jako mi je drago svirati. Zakaj? Pa zato što nekako, šta ja znam, mi smo u Ljubljani puno, mislim da je ovo šesti put da ja sa Azrom sviram u Ljubljani, u svim mogućim ponovima onda, ali dugo nas nije bilo. Navežu se sve sama, ne, in na glasbu in na pevca oziroma frontmana ali pa tekstopisca, predvsem je bil zame Johnny Štulič izjemen pesnik, ne, tako da potem, ko sem šel drugič v vojsko, ker sem mogel še enkrat, sem imel dve knjižci sabo, ko sem jih nosil, ne, ena je bil Lorca, ne, ta trdeča, se spomniš, te male knjižce, ki so bile, ne, ta izbor poezije, in drug je bil Štuličev, ki so natisnili njegove pesmi, ne. Seveda, Lorca se je vrnila, ono Štuliča so mi pa ukradili, jasno, ker sem se preveč hvalil temu okoli in nekoč nekje ga ni bilo več. In te knjige, te knjižce še danes iščem po vseh antikvariatih. Aha. Mislim, ker je bila, bila res zelo nizka naklada in upam, da bo nekoč ta zadeva pristala v moji knjižnici. Jaz, če lahko prekinem z mogoče koristno informacijo, je ta, da v mestni knjižnici v Ljubljana v Otonu Župančiču imajo en izvod pesniške, mislim, kakor zbirke besedil Branimira Štuliča. Je pa zgonjena do konca. Je to tak mali formatek? Ja, no malo večji, kakor ga zdaj kažeš. Ja, se pravi, ene dve, rekla bi 15 cm kot 10 cm. To bo to pa verjetno. Hvala za informacijo. Ne bi rekla v slabem stanju, se mi je pa zelo, ko sem si jo sposodila, da to knjigo so pa držali v rokah sami dobri ljudje. pa lepo, da še vedno obstaja, da je še ni nihče ukradil. No, to bo res dobra informacija. Bom šel takoj pogledati. kako ste doživljali pa Štuličevo transformacijo iz te ikone do nekakšnega trubadurja in potem v bistvu predvsem njegov samo egzil. Iz naših krajev se je namreč preselil na Nizozemsko in se kot javna osebnost, delno pa tudi kot glasbeni avtor, upokojil. Se pravi, to famozno izginotje, umankanje tega človeka. Ja, jaz v bistvu moram reči, da v one faze trubadurstva, kakor praviš, ne, oziroma to, kaj šlo te priredbe
nacionalnih oziroma ljudskih pesmi. Ne. Te faze nisem nekako niti več zares, mislim, meni več dotaknila, tako da mislim, da tudi pol nisem bil več, mislim, da sem bil samo še na enem koncertu, ko je že deloval na Nizozemskem, ki je imel ta band z tujimi, Muskontar in tako naprej. Tako da ta faza je šla precej merno mimo mene, tudi nobenega razočaranja, ker verjamem, da po vse tisti silni energiji, ne, ki jo je investiral vse to, kar je naredil, da dejansko je to, kar je pol dokončno naredil, da se pravi, da se je umaknil tako iz glasbe kot iz od doma, ne, da je to popolnoma legitimna gesta. Mislim, na eni strani seveda razočaranje nad politično in družbeno situacijo, ne, kjer ima nekdo, ki se je tako intenzivno ukvarjal z, ne bom rekel razmišljanjem, ampak razmišljanjem preko glasbe, angažmajem preko glasbe, preko poezije s tem, kar se je dogajalo. In pa seveda na drugi strani verjetno razočaranje tudi čisto na to pragmatično glasbeno sceno, o tem je včasih kaj govoril, skratka, o tem nekem zakulisju, ki je verjetno prisotno povsod v tej medijski sceni, da enostavno umik je zagotovo najbolj, bi rekel, pokončno nelegitimno dejanje. Ne. Zdaj, mislim, težko je danes reč, ne, on je ostal car zato, ker se ne gre več tega, pa reč, ne vem, ker danes vidiš 60-70 let stare rokerje, ne, ki se pač zberejo zaradi česar koli že, ne, a je to legitimno ali ni. Zagotovo mislim, da ima vsak popolnoma pravico svoje delo uveljavljati na kakršen koli način ga uveljavlja. Ne. Ampak je razlika, pač, aj to Dylan, ne, ki dela kontinuirano, ne, ali pa to nekdo, ki se združi po 30 letih in ima dva koncerta in ne vem. Skratka, ja, to, da se je umaknil in da vztraja pri tem, ne, da ga zdaj ne premamijo, ne vem, kakšne ponudbe, se mi zdi zelo, zelo pokončno in zelo pošteno dejanje. Kaj ga je pa k temu pripeljalo, pa verjetno ne ve nihče. Ne. Lahko samo špekuliramo, da je res neko veliko, globoko razočaranje. Ne. Pravi trenutek, da predvajamo delček pesmi po izboru gosta Andreja Špraha, Kao ti ja, Azra, posneta leta 1982, glasba in besedilo, Branimir Johnny Štulič. Dijete u noći, kao ti ja. Dijete u noći, kao ti ja. Stranac u prolazu, kao ti ja. Cvijeće na granici, tone u san. Žena u krevetu, kao ti i ja. Žena u krevetu, kao ti i ja. Dodir usana, poznojena tijela, daleko od ljubavi, kao ti. Zdaj pa bi bil čas, da pogledava na Azro in dediščino takratne glasbene scene v današnjem času. Pogosto se poslušanje starejše ex-jugo glasbe pripisuje nekakšni jugonostalgiji, pa me zanima, ali meniš, da je to utemeljeno oziroma kaj je vseeno aktualnega v tej glasbi za današnji čas. Ja, mislim, zdaj vprašanje seveda, kdo ga posluša, mislim, kdo jo posluša. Če jaz poslušam, se meni to ne zdi, kaj je zelo nostalgičen moment, ker je to sestavni del neke moje vlastne zgodovine, tako kot recimo, ne vem, grem kakšen film si pogledati za nazaj ali pa kakšno knjigo prebrati iz mladosti. To, da se pa danes, mislim, da posluša oziroma, kot so se tudi pogovarjala, ne, v tem najnem srečanju, da imaš med, ne vem, po nekih anketah med 10 najbolj
priljubljenimi albumi v zgodovini, še zmeri, ne vem, tri Azrine v Jugoslaviji in tako naprej, ne, pomeni, da ta glasba seveda tako drugače živi. In živi verjetno tudi ta, jaz temu ne bi rekel jugonostalgija, ampak bi prav rekel, ne, to je pač ta skupna jugoslovanska kulturna izkušnja, ne, ker, mislim, tudi če je nostalgija, prav, ne, ne vem, zakaj bi moglo biti to neko negativno čustvo. Ne. Ampak mislim, da ni toliko povezan, ker pač, ne vem, seveda lahko pripišeš nostalgijo tudi nekomu, ki nečesa ni doživel. Ne. Lahko mu pripišeš nostalgijo bolečine nedoživetega, ampak mislim, da ne gre tukaj za to. Ne. Mislim, da ta glasba nagovarja lahko vsako generacijo ravno zato, zaradi tega univerzalnega momentov, v katerem smo prej tudi rekli nekaj besed. In ta aktualnost pa seveda je povezana točno s tem, ne, kaj je preživelo in kaj ni. Ne. Vse se ne poslušajo, ne, vsi bendi iz 80-ih let. Ne. Poslušajo se določeni, pa ne nujno najbolj popularni, ne, ampak tisti, ki so očitno pustili nek pečat, nekemu obdobju in s tem zaznamovali, se mi zdi tudi širšo to izkušnjo oziroma je vdahna ta pečat. In jaz mislim, da danes, ko se pač ti komadi vrtijo ali pa ko se delajo določene oddaje ali karkoli, da to prihaja iz neke druge nujnosti, ki pa je ravno tako avtentična, kot je bila takrat. Ne. In verjamem, da se to ne dogaja samo v nekih, ne, situacijah nekih pregledov, nekih antologij in tako naprej, ampak da se to dogaja po neki spontani logiki. Ne. Je pa res, da sem, zdaj, ko sem se ne ravno pripravljal, ampak sem šel mečkan po surfat, ne, in sem najdel en zanimiv zapis iz Jutranjega lista o tem, ne, da po 40-ih letih po obdobju novega vala, ne, bi bil čas, da bi recimo tudi neke naslednje generacije, ne, zelo pomembnih hrvaških benda, od Majk, Hladnog piva in tako naprej, ne, ali pa verjetno bi lahko isto rekli za Slovenijo, za Njete in pol te velike bende potem, ne, da bi dobil podoben status, ne, kot so ga imeli ti, kot ga imajo ti bendi, ne. To je pa po moje zdaj že neka bolj muzikološko, zgodovinsko, teoretsko vprašanje, kot pa vprašanje tistega, kaj je trenutno na površini nekih generacij, ki prihajajo. Ne. Ampak jaz mislim, da tukaj pa generacije niso izbirčne. Ne. Jaz verjamem, da na Hrvaškem Majke ali pa Gorambare ravno tako rezonirajo kot Azra v nekem krogu in tako naprej. In da to ni zdaj vprašanje, ne, neke tekmovalnosti za preteklost, ne, ali pa za izkušnjo. Ampak da enostavno določen čas prinese oziroma naplavi tisto, kar je ostaja na površju te reke, ki tako drugače teče mimo. Jaz se imen, če lahko še jaz povem, da sem tudi fenica Azre, ampak da veliko bolj kot kakšen Balkan je moj, pa tako, kot je itak je prav, da se ga je Štulič odpovedal, pravzaprav tega komada. Ampak tudi bolj kot kakšne te energične, skor punkovske stvari me, tako te balade, no, ko so utemeljene na tako akustična kitara, pa njegov intimen vokal, pa res ta lepa poezija, kakšni zelo presenetljivi, nepredvidljivi obrati, no, v poeziji. In da se mi zdi, da to preprosto funkcionira že samo zato, ker je dobra poezija pa dobra glasba. Mislim, da sploh ni nujno vedeti, od kdaj je. No, tako, absolutno se strinjam. Kaj pa še zadnje vprašanje, kateri pa je tvoj najljubši album od Azre? Ja, mislim, ker ta prvo, ne. Ja, ker Azra. Azra, ja, ne, čeprav po vseh, kako se temu reče, predpisih bi mogli biti filigranski pločnici, ne, ker so pač verjetno res najmočnejši album, kar se tiče, ne, vsega, kar je gor, ampak po neki intimni, ne, je pa ta prva izkušnja bila res toliko močna, da pač tista plata se je toliko vrtela na oni moji stari toski, da to bojo, kaj je pa toska, bojo pa res vedeli samo oni, ki so stari toki, ampak upam, da se bo še vrtela. To je iskri in gramofon, ki smo ga imeli takrat vsi, ker drugega pač ni bilo, razen oni, ki so se lahko kupili, ne, francoske žirarje, ki so bili pa drugi.
Ja, sej, kako se pa dan danes posluša Azro, recimo, kako tvoj sin posluša Azro na YouTube ali na CD-jih? Ne, moram reči, da hvala Bogu še na CD-jih. Drugač pa mislim, ja, da danes se pač glasba posluša glavno preko YouTube-a, ne, tako da to je pa seveda drugo vprašanje, ampak ne, to je pa vprašanje pač medija, če ti poslušaš prek računalnika ali pa na radiju, v bistvu vse, ne, če pa poslušaš prek neke frštrkerije, ne, potem pa se YouTube zgubi, ne, kvaliteto, to se pravi, pa še zmer vinilka ali pa vsaj CD, pa volume. Žal je CD-je od Azra težko dobiti, ampak menda se bo tudi to zdaj uredilo. Ok, Andrej, res najljepša hvala za to super debato. Ja, hvala tebi za tele, bi rekel, tole popeljanje v neke čase, v neko časovnost, ki je bila zelo, zelo fina in tudi meni je bilo, se mi zdi prav, zabavno pobrskati po nekih trenutkih preteklosti, ki pa očitno je še zmer precej živa. No, tudi to nam veliko pomeni temu projektu za ta podcast, tako da res hvala. Sigurno vsako to vrstno razmišljanje, ki je povezovalno in nerazdiralno, dobro vpliva na družbeno ves v našem okolju, ki je daleč od monokulturnega in je zato naklonjeno tako konfliktom kot kreativnim trkom in srečanjem. To je konec koncev namen tudi tega podcasta. Hvala občinstvu za poslušanje in hkrati vabljeni k spremljanju naše podcast serije o jugoslovanski kulturi in njeni dediščini danes. Lep pozdrav. Pozdravljeni. Ljubljana, 1484. Johnny, imaš kako, bi rekel, krasno parolo, ljubezensko ali pa politično za ljubljansko sceno ali za ljubljansko video publiko? Ne, nikakve parole. Ne. Okay. Naprosto sve najbolje, ne, i valjda bude bolje, ne. Ja, kad? Ne vem.